Spoštovani gospod predsednik vlade, želite nagovoriti državni zbor? Spoštovani gospod predsednik, hvala še tretjič danes za besedo, spoštovani kolegice in kolegi. Zahvaljujem se vam za to izkazano zaupanje. Besede v smeri sodelovanja, ki so bile danes tukaj izrečene v ovni državi. Zahvaljujem se tudi koalicijskim partnerjem, ki so skupaj s Slovensko demokratsko stranko podpisali koalicijsko pogodbo za Slovenijo. To je bilo pogumno dejanje, glede na stanje, v katerem smo. In to je bilo tudi racionalno dejanje, saj je bilo to pravzaprav edina racionalna odločitev po zapletih, ki so nastali po predčasnih volitvah. Zahvaljujem se tudi dosedanjemu predsedniku vlade, gospodu Borutu Pahorju. Za njim je težak mandat, za njim je tudi težko delo, kar delo predsednika vlade tako je. Nami so veliki izzivi, tudi takšni, ki jih lahko zmoremo samo skupaj. Še enkrat tukaj po izrednji te zahvale, ponavljam tudi moj apel po sodelovanju. Naša roka je ponujena in upam, da bomo sprejeli. Hvala. Ivan Janez Janša je izvoljen za predsednika vlade, ne more več opravljati poslanske funkcije. Potem bom takoj obvestil državno volilno komisijo in na zaprosil, da zboru sporoči, kateri kandidat bo v skladu s 14. členom zakona o poslancih namesto gospoda Janše opravljal funkcijo poslanca. S tem zaključujem to točko dnevnega reda in prekinjam sejo zbora, ki jo bomo nadaljevali ob 18:20.